Torej, športna enota šteje v tem trenutku 67 vojakov, vrhunskih športnikov oziroma trenerjev. Vsako leto so na tridnevnem usposabljanju in tokrat smo si zamislili to usposabljanje nekoliko drugače in ga izvajamo skupaj z enoto za specialno delovanje, 15. helikopterskim in pa z prvo brigado Slovenske vojske. Polerejanje taborjen in namestitev, dvig zastave. Potem smo imeli pa nekaj še predavanje, tako sanitete, prvo pomoč, osnove pištole so nam pokazali, tako še borilne veščine, samo obramba napad. Zdaj smo imeli premik s helikopterjem, zdaj imamo pa orientacijski pohod in to do večerje. Po večerji imamo pa še preživetje v naravi. Vaše takale stvari so tudi neke nadgradnje v samem življenju, neke nove stvari, ko jih izkusimo. Preživljamo več časa v naravi. Ja, ta usposabljanja so bolj nova. No? Mislim, koliko jih imamo zadnjih pet let. Nekaj tazga so. No? Prej tega ni bilo, ne? Tako da je v bistvu v redu zato, da tudi mi mislim, da nismo samo v vojski, zato ker smo športniki, ampak da dejansko vidimo tudi, kaj vojska počne, da nas malo naučijo. Na začetku so nas malo bolj učili obnašanje v uniformi, pa korakanja, pa pozdravljanja. Ne? Zdaj pa mislim, da nam več zaupajo, pa nas že na take misije pošiljajo, če lahko rečem. No. Prav super je bilo. Ja, vse so nas adrenalina, že malo izobrazali prej, tako da smo dobili dobre inštrukcije. Definitivno psihofizično stanje na športnikov je boljše kot navadnih ljudi. Mogoče tudi zaradi tega se ravno imamo mi priložnost da združati ali pa delati specialno enoto, ker drugače morda ne bi glede na to, da pač je naš standard malo drugačen. Tudi pripravljenost. Znamo se rokovati že z orožjem, tako da je pa res, da tudi pazijo na nas. No. Ja. Mislim, dajo veliko podarka na varnost in vse to, ker se zavedajo, da pač imamo pol, ko skončamo tlele, da imamo naprej športne zadeve in da moramo biti zdravi.